Pozdravljeni. Ker vemo, da so poškodbe opeklin zelo pogoste, saj so opekline pri otrocih na drugem in pri odraslem na četrtem mestu kot vzrok smrti, bomo tokrat predstavili njihovo pravilno oskrbo. Poškodbe delimo na več različnih vrst, glede na nastanek oziroma delovanje nevarne snovi. Toplotne opeklinske poškodbe delimo na mokre in suhe. Suha opeklina je, ko pridemo v stik z odprtim plamenom oziroma pri eksploziji. Goreča oblačila pogasimo in ne odstranjujemo ostanke zažgane ali zgorele obleke iz opečenega bolnika. Zrahljamo tesna oblačila, kot so kravate ali rute, ter namestimo opeklinsko kompreso. Mokra opeklina je, ko pridemo v stik z vročo tekočino. Lahko je to vrela voda za kuhanje kave, čaja, juhe, lahko je to vrelo olje. Najhujša je para, ker prenaša 4000-krat več toplote kot toč zrak. Opečeno mesto polijemo s hladno vodo, napojena oblačila raztrgamo ali razrežemo, tukaj pazimo na lastno varnost, da se tudi sami ne opečemo. Napojena ohlajena oblačila na to odstranimo in na opečeno mesto namestimo opeklinsko kompreso. Nikoli ne slačimo vročih oblačil preko glave, ker lahko opečemo obraz in lahko prije do inhalacijskih poškodb. Kemične opeklinske poškodbe delimo na suhe in mokre. Suha nastane, ko pridemo v stik s kemikalijo v obliki prahu, kot na primer cement ali apno. Mokra nastane, ko pridemo v stik s tekočo kemikalijo. V vsakem gospodinstvu najdemo vsaj 5 nevarnih tekočih kemikalij. V to skupino spadajo kisline, lugi, organske spojine. Videz kemične opekline je lahko varljiv. Najpogostejše poškodbe s kemikalijami razvrstimo v 3 skupine: alkalne snovi, kisline, organske spojine. Postopek oskrbe. Preverimo, da je mesto dogodka varno. Takoj pričnemo z izpiranjem kemikalije iz opeklinske rane. Odstranimo vsa prepojena oblačila in nakit, suho kemikalijo odstranimo iz rane s krtačenjem, tekočo kemikalijo pa odstranimo iz rane z veliko količino tekoče vode. Izpiranje neprekinjeno izvajamo od mesta dogodka do sprejemnega oddelka na urgenci. Neutralizacija kemikalije je kontraindicirana v prehospitalnem okolju, ker bi se pri neutralizaciji zaradi kemijske reakcije lahko sproščala toplota. Pristopimo po A, B, C načinu. Kemikalija lahko pogosto vpliva ali prizadane dihalno pot, dihanje in srčno aktivnost. Nadzorujemo bolnikovo dihanje, v primeru poslabšanja ustrezno ukrepamo. Pri vseh poškodovanih, ki imajo hudo poškodbo s kemikalijo, vzpostavimo vensko pot. Zaradi terapije je potrebno identificirati kemikalijo in možnost toksičnih učinkov. Začetna oskrba pa ne sme zamujati zaradi postopkov identifikacije kemikalije. Mehanske opeklinske poškodbe nastanejo, ko se koža giblje po neki grobi podlagi in zaradi trenja med podlago in kožo le ta opeče. Primer: spuščanje po vrvi, padec po asfaltu, pri večji hitrosti in podobno. Če ni hujših krvavitev, na prizadeto mesto namestimo opeklinsko kompreso. Tujkov iz rane ne odstranjujemo. Električne opeklinske poškodbe nastanejo zaradi najrazličnejših virov, tako nizke kot visoke napetosti. Višja kot je napetost, večje so poškodbe tkiva, izpahi, zlomi, poškodbe hrbtenice, bolnik je lahko zvit v bloku. Pojavljajo se tetanični krči, hipoksija, možna je kratkotrajna izguba sluha, ohromitev dihal, krč ožilja lahko povzroči odsotnost pulza na okončinah. Pri oskrbi pazimo na lastno varnost, če je poškodovani v srčnem zastoju, ni pri zavesti, ne diha in nima znakov delujočega krvotoka, takoj pričnemo z oživljanjem. Pri vseh poškodbah z električnim tokom je potrebno imobilizirati hrbtenico. Poznamo tudi radiacijske opeklinske poškodbe, ko delimo sončne opekline in namerne opeklinske poškodbe zaradi nepozornosti, malomarnosti oziroma kriminalnega dejanja. Pravilo oskrbe opeklinskih poškodb v prehospitalnem okolju. Prvo pravilo je, da morajo opeklinske poškodbe biti oskrbljene hitro. Pravilo številka 2 ohlaja opeklino, ne celega bolnika. Pravilo številka 3 na odprte rane polage samo sterilne stvari na bazi vode. In pa pravilo številka 4 ne podhladi bolnika. Voda iz pipe je kontaminiran medij in lahko izpere pomembne tekočine iz rane. Voda lahko povzroči hipotermijo, čeprav je ogreta na 15 do 20 stopinj Celzija. Temperatura vode iz pipe je odvisna od geografske lokacije in letnega časa. Komprese, prepojene s fiziološko raztopino, se bodo posušile v poprečju po 23 do 45 sekundah, nato se bodo pa na opeklino prilepile. Suhe sterilne komprese se bodo prav tako prilepile na opeklino, kar bo podaljšalo zdravljenje rane. Voda iz pipe ni sterilna, taka voda kot hladilni medij ni priporočljiva. Seveda je bolje uporabiti tako vodo za hlajenje kot nič, vendar če lahko uporabimo opeklinske komprese, bomo uporabili le te.
Trenutno ima najboljše karakteristike na našem trgu proizvajalec Watergel, katere izdelke najdemo v podjetju A-Forum v Ljubljani. Voda kot hladilni medij ohlaja na osnovi evaporacije in ohlaja le povrhnjo plast opečenega tkiva. Opeklinska kompresa vodnega gela pa opeklino ohlaja na osnovi kondukcije, torej je ohlajanje hitrejše kot pri evaporaciji, odvaja se večja količina toplote in ohlajanje deluje tudi v globini opečenega tkiva. Sam opeklinski gel pa se ohlaja na osnovi konvekcije. Pri namestitvi opeklinske komprese se lahko pojavi bolečina. Zaradi mehanizma delovanja gela vlečemo toplotno energijo iz globine tkiva in to živčni končiči zaznajo kot bolečino. Poškodovanca o tem seznanimo in kljub bolečini ne odstranjujemo opeklinsko kompreso. Na rano ob takojšnji oskrbi nikoli ne dajemo krem ali mazil. Lahko se zgodi, da take kreme ali mazila prek odprte rane vdrejo v krvotok in privedejo do sistemske okvare notranjih organov, kot so na primer ledvica ali jetra. Opeklinske komprese so najboljša izbira pri oskrbi opeklinskih poškodb. Opeklinska kompresa je sterilna kompresa različnih dimenzij, ki je prepojena z veliko količino vodnega gela. Vodni gel je derivat deionizirane vode, ki je s pomočjo naravnih olij in postopkov spremenjeno v viskozni gel, ki zelo dobro odvaja toploto iz opečenega tkiva in lahko samo v 4 minutah ohladi opečeno tkivo iz 85 stopinj Celzija na normalno temperaturo 36 stopinj Celzija. Če opečeno tkivo ne bomo začeli ohlajati takoj, bo toplota prodirala v globino in v podkožju tudi v širino in prizadeto bo večje območje tkiva. Sledi večja bolečina, zdravljenje in rehabilitacija bo dolgotrajnejša. Naše priporočilo je, da bi moral imeti v vsakem gospodinstvu in na vseh delovnih mestih, kjer je možnost kakršnekoli opekline, še posebej, če so prisotni otroci, vsaj osnovni gel ali še bolje osnovni komplet za opeklinske poškodbe. Pa srečno in varno do naslednjič.